Letnik 1977. Najboljši? No, skoraj najboljši letnik, bomo rekli nekateri. Kaj pa, ko 47 let šteje stanovanje? Takrat je gotovo zrelo za temeljito prenovo in prav te sta se lotila lastnika majhnega blokovskega stanovanja v Škofji Loki. Ogledali smo si že 4 dele poteka prenove. V preteklem tednu je bila rdeča nit izbor barv in materialov. Tokrat pa postavimo samo še piko na i. Poglejmo, s kakšnim pohištvom in dodatki je arhitektka opremila 40 kvadratnih metrov, da je videti, kot bi jih bilo precej več. Dobro sodelovanje vedno pripelje do dobrega rezultata. Če moči združita odlična arhitektka in mizar, pa lahko dobimo le ambient, ki ga vedno znova občudujemo. Maja, danes sva še pa zadnjič v tem čudovito prenovljenem stanovanju in najprej me zanima, a bi se sploh dalo vse tole izvest, če ne bi bilo pohištva po meri. To pa skoraj da zagotovo rečem, da bolj težko. Tukaj res smo lovili čisto vsak centimeter, vsako luknjo, vsako odvečno zadevo, ki smo jo hoteli izkoristiti sebi v prid. V takih malih stanovanjih s pohištvom v končni fazi tudi hočemo zakriti neke failure stanovanja in tiste dobre stvari pa hočemo poudariti. In tukaj res sledimo neki dinamiki tlorisa, ki ga imamo in z nekimi tipskimi rešitvami nikakor ne bi mogli priti do takih detaljev in takih nekih skritih kotičkov tega stanovanja, tega pohištva, kot smo jih tukaj izvedli. Darko, vi kot mizar pravite, da ko pridete v nek dom, takoj vidite, ali je arhitekt oblikoval oziroma načrtoval pohištvo. Po čem se to vidi? Vidi se po tem, da je pohištvo smiselno postavljeno, barno zelo usklajeno in da je maksimalno izkoriščen prostor, ki nam je pač ponujen v tem stanovanju. V tem stanovanju smo izvedli kar nekaj dobrih rešitev, kako bi najbolje možno izkoristili prostor. Se pravi, imamo izlečne kolone ob omari za klimo, potem izlečna miza v dnevnem prostoru in stol v predsobi oziroma klop, ki je tudi izlečna in se pospravi, kadar je pač uporabnik ne potrebuje. Ja, pri tako mehni predsobi je res potrebno vsak centimeter dobro izkoristiti in meni, Maja, osebno je tale detalj nad vse všeč. Ja, res je priročno, da se človek lahko pri preobuvanju udobno usede in zamenja čevlje ali sezuje. In potem, ko ni treba, se lepo pospravi nazaj. Tako. Spet veliko prostora. Dvignili smo tudi tele omare, to je pa z namenom, da lahko vse dnevne čevlje, ki jih, ko pridemo iz službe, kjerkoli se sezujemo, pospravimo po te omare in nam, takole, ja, in nam niso na poto, ko prehajamo preko tega prostora. Druga zanimivost je pa še to, da smo pod ta sedež pripravili tudi vtičnico za robotski sesalnik, ki lahko potem vsak dan nemoteno posesa stanovanje, ga pa ne vidimo. Ena velika posebnost tega stanovanja se zdijo drsna vrata z ogledali. Vodilo teh vrat je bilo grajeno že v samem začetku prenove, se pravi pred izvedbo knauferskih del. Posebnost tega drsnega sistema je tudi to, da ne potrebujemo talnega vodila, se pravi, da vrata v celoti visijo na stropu. Vrata imajo lesen okvir, ki hkrati služi tudi kot ročaj, in pa tonirano temno ogledalo, ki pač poveča prostor. Tukaj smo se predvsem hoteli izogant krilnim vratom, ki pri odpiranju ali pa če želimo imeti odprt prostor, zelo posegajo prostor in nas ovirajo na vsakem koraku. Predvsem še posebej tukaj, ko niso tako velike dimenzije med stenami pohištvom. Vrata zapirajo tako predprostor kot vhod v spalnico z utilitijem in kopalnico. In gremo naprej. No, pa sva prišla v naš mini utility. Aha. Moram povedati, da je bil to prehodnik, ki smo ga zdaj razpolovili, s tem, da smo na tej strani naredili utility omare, na drugi strani pa so omare za čevlje. Tukaj je skrito marsikaj, v tej omari, tudi še za policami kopalnice, smo na milimetre spravili grelnik vode, na tej strani pa smo naredili prostor za pralni in sušilni stroj in kakšne lavorje in takšne zadeve. To je glavni garderobni del, ne?
Ja, to je glavni garderobni del, ki smo ga ukomponirali, zgleda na videzno po celi širini stene, vendar moram povedati, da je ta prvi del zakrit vertikalnih odzračnikov po celem bloku, ampak smo naredili, kot da zgleda vrata omarce, razporedili smo tudi v enakem rastru, tako da spoh si ne mislimo, da zadaj ni nič. Edino, kar je bilo potrebno paziti, smo morali paziti, ker nimamo dovolj prostora med posteljo in omarami, smo morali narediti malo ožje omare in tudi paziti pri širini vrat, da se še vedno lahko odprejo mimo postelje in da se ne zaletijo. In potem postelja, sama dimenzija je zagotovo prilagojena velikosti spalnice. Ja, malo je prilagojena, ni sicer tista klasična širina postelje 180 krat 200 dolžine, ampak smo šli na 160 širine in 200 dolžine, zato da je še vedno dovolj prostora za okrog postelje in da je še vedno dovolj udobna. Manjše tudi nismo želeli narediti. No, kopalnica je pa tukaj zahtevala še posebno iznajdljivost, da se na tako majhnem prostoru tako veliko stvari zgodi. Ja, res je. Na koliko kvadratih so tukaj? Ja, to bi rekla, da je to ene 2 kvadratna metra. Neverjetno. Vse skupaj. Zaradi manjka prostora seveda smo se odločili, da bomo montirali kombiniran WC z bidejem, in ki istočasno je tudi povezan z zračnikom. Po eni strani zračimo prostor v kopalnici, po drugi pa direktno izsesava zrak iz WC-ja. Ker je bila veliko pomankanje shranjevalnih površin, smo tudi nad WC-jem naredili omarico, v kateri je tale zračnik skrit in da normalno funkcionira, smo pač izvedli nekaj rež, ki omogoča normalno ventilacijo zraka. To zračevanje verjetno pri tako majhnem WC-ju še posebej pomembno, da nimaš nikoli preveč neprijetnih vonjav, ne? Ja, to je zelo pomembno še posebej, ker je ta naš WC oziroma kopalnica direktno povezana s spalnico. Tudi v odprtem bivalnem prostoru so s pohištvom po meri izkoristili vse do zadnjega milimetra, kar zlasti velja za kuhinjo. Res, zdaj je že čas, da pogledamo tole klimo, kje točno je. Skratka, tale stvar je drsna, ne? Tako. To se potem spusti do konca, preko teh drsnih vodil in tukaj imamo klimo. Po letnih časih uporabljamo to klimo, v zimskem času pa je enostavno zaprt regal in imamo lepo vitrino v jedilnem delu. Darko, kako potem poteka ta proces od načrta arhitekta pa do izvedbe mizarskih del? Kot arhitekt, ki dobimo izvedbeni načrt, naredimo natančno izmero na objektu, so vedno kakšna presenečenja in je treba upoštevati pri izdelavi, pri izrisu, se pravi pri izdelavi delavniških načrtov, vse te nepravilnosti oziroma... Ki predvidevam, da jih je pri takih prenovah kar veliko, ne, določenih presenečenj in nepravilnosti. Veliko, predvsem pri starejših objektih se pač pojavljajo različne situacije. Delavniško dokumentacijo pripravi izkušen tehnolog, ko so znane lokacije vseh vtičnic, izpustov, zračnikov in preostale opreme. V sklepni fazi je treba naročiti še materiale, zatem pa gre pohištvo lahko v izdelavo. Ta vključuje različne mizarske postopke, kot so žaganje, robljenje in delo na CNC stroju, zaradi katerih je vsak kos pohištva izdelan z natančnostjo in pozornostjo do detajlov. Kateri materiali pa so uporabljeni tukaj, v mizarskem smislu seveda, ne? Uporabljenih je več različnih materialov, se pravi imamo furnir, barvani mediapan, za pulte je bil uporabljen umetni kamen, pult v kopalnici je izdelan iz kompakt plošče, ki je tudi zelo primerna za mokre prostore. Podnožja miz so izdelana iz kovine, plošče pa so izdelane iz furnirja, prav tako kot ostalo pohištvo. Kako pa je potem na koncu z montažo? Koliko časa lahko pričakujemo, da se bo to pohištvo ugrajevalo? Na tem konkretnem primeru, recimo, je montaža trajala približno en teden, ker je kvadratura majhna in tudi ni omogočila vnosa več kosov pohištva naenkrat. V tem stanovanju je šlo za primer zelo dobrega sodelovanja med arhitektko in nami in zato imamo tako lep rezultat. Rezultat ni samo lep, ampak tudi poučen. Prostor, prilagojen našim potrebam, nam izboljša kakovost življenja, nudi udobje in občutek miru. Investicija v prenovo stanovanja je zato več kot le finančna odločitev. Je tudi osebna zavezanost k boljšemu življenjskemu slogu. Pri tem pa imajo lahko tudi najmanjši prostori veliko potenciala za srečno in navdiha polno zgodbo.